Gospod Kruger, kar smo videli gol, kakšen komentar? Ja, dobra igra. Dobra igra. Ja. Obeh strani, ali samo ene strani? Obeh strani, obeh strani. Zmaga pa najboljši, jasno. A bo kakšen v Mariji rekla? V Mariji, ker je Mariji? To je finski Mariji. A bi rekla, kaj je JLE. In na njihovi škandalozni odaji mot. Mot? Tako je. A kaj pa druga, ta šov Marije? A bila dobra izbira? Zbira šova, vem, to je uredniška politika Channel 4. No, ampak verjetno stalniko soglasijo, da so vas oni objavljali, pa ne bojo še želeli, da vas oni uredniška politika. Uredniška politika, vredo, oddaje samo, nisem komentiral prejšnjega gosta, pač porno zvezdo, da ne reklamiramo. Prejšnja gostja, mislim, da pred predsednikom je bila bivša preiskovalna tožilka. Finska. Tako je, ja. Ampak kakšno vdajo prej je bil pa tudi ravnjerami gost? Verjetno, ne vem. Ok, pustimo to. Napoved rezultata? Prosim? Napoved rezultata. No, pravo, igra je napeta, tako da pričakujemo napeto vse do konca. Kakšno sporednica s nedeljskimi volitvami? Ja, ne, jaz sem tukaj prišel se samo sprostiti pri dobro. Ne, ne, razumem, ampak ste rekli, da napeto do konca, evo, to je to. Ja, ne vem, če bi vi gledali kele, pa ne sem, bi verjetno videli, da igra napeta. Jaz se vem, a naši gledalci zanima tako šport, da nas kjera. Jaz upam, da je, šport je le zdrava disciplina. Ok, ampak je tako pomembno, da recimo volilec zaupa glas na podlagi športnega performansa svojega politika ali pa političarke? No, jaz ne vem, kako posamezen volilec temeljuje svoj glas. Tako da to je osebno začenja posamezen. Šport je pa naš vsak dan, ne? Gospod, da je želel vrhvala.